Matjaž, z nami mogoče? Tako, kar, imaš dost velik avto. To so vse vaši, odlični so, to so vsi naši. Ja, imamo enega, ki je danes rekel, da bo prišel enih 5 krogov preteč, družinsko je prišel teč. Rekel, ima nec se novom prijavljal, bom nekaj dolgo in to je to. Pa je pretekl samo 38 krogov, malo se je zakompliciralo, ne? Dame in gospodje, pozdravimo Borisa Kovačiča! Evo ga! To je to, bravo, bravo. Samo 38 krogov. Dobar, naslednji pa je gospod Franc Maxel. Franc Maxel, tako, odlično, odlično. Pri 40 krogih se je ustavilo, mi pa gremo, imamo še kakšnega tlele semečka, da vidimo, ne, imamo pa naslednjega, Erik Kraševec, 41 krogov. Tako, je malce prej šel, tako bo tudi Andrej prevzel, hvala lepa, hvala lepa. Pri številki 44 pa se je ustavil Dejan Bernik. Dejan Bernik je mogoče danes z nami, ga žal ni. Miha Brdač pa je pretekal 49 krogov. Odlično, čestitka, čestitke. Bravo, bravo, Miha, to je to. Bravo. Naslednji pa je Jaka Vogrinčič Bizjak, 54 krogov. Bravo, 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 Jaka. Hvala. Na čestitke in vse prevzema seveda naša asistentka, ki je seveda mnogo bolj prikladno, kot pa jaz. Gremo, torej že smo prestopili prag 50 kilometrov, oziroma 50 krogov. Naslednji pri 57 krogih se je ustavil, oziroma 57 krog je bil zadnji njegov krog, to je Rok Žbogar. Tako. Zdaj pa gremo preko številke 60. Samo 3 krogi nad 60. Torej 63 krogov je pretekla Katja Stepančič. Bavsem se za tebe, Sanjone.